sem vizin lipe, mislim... Mislim... No, I'm just joking. Como sava? Como sava? De. Prvič smo v Strasburu povabljeni od absurditi. Zelo lepo izgleda, takole ne. Takole ne. Takole ne. Takole izgleda, ne? Dildo Drome in zelo lepo izgleda, takole. Mi smo backstage, ne? Ja. Matej, kam gremo? V te Dildo Drome backstage. Tako, ja. No in to je naš backstage, ne moram vrjeti. Grom en pozdrav za gledalce televizije, ki ne obstaja. Jerko, evo basista. Basist je čist v redu, kao še notar, internet. Mamo, tukaj se v šajbo malo pogledamo. V glavnom, mi smo Dead Dildo Drome in naj vam bo prijazno, ko vam posiljujemo mamo. Mi prihajamo iz zelo različnih bendov od prej. No. Kaj je folk zvedel, da mi dejansko skupaj igramo, če popravim pravic, so bile tako neodobravanje. Kva se pa zdaj te pedri greja skupaj? Ampak dokaj smo mi dejansko začeli igrati, so bili odzivi wow, ne? Koliko so nam te bendi prej pomagali, ogromen. Koncert je bil, napoved je bila pač, da je to nek kao slovenski underground supergrup, mislim, če bi mi bili supergrup, nam ne bilo treba podeliti zjutraj na šiht, ne. Ja, to je pa... Priješ ob sedmih zjutraj iz Budimpešte. Prijemo s koncerta ob sedmih zjutraj in gremo čez eno uro na šiht, če bi bili supergrup, bi se vsedel pa dve lajne potegnel in pa šli spat. Ne, kakšne lajne? Aja, sorry. Problem je v tem, da ta drža glasbenikov sodobna je, največji kliše je, da jih vprašajo, kakšni so vaši vplivi, namesto da bi bilo to pozitivno vprašanje, kjer bi se začeli razglabljati o glasbi, ki jo mi poslušamo, pa se z veseljem o tem pogovarjamo, rečejo, jaz poslušam veliko različne glasbe, v bistvu imam odvisno od razpoloženja, ampak jaz slišam neke nove smernice, mislim, what the fuck, stari? A ni podoben gremljiv, ne? Ajme, to kak je, pa včasih ga troli kličem. Mi pa v bistvu zelo direkt povemo, kaj nam je všeč, recimo šeramo majico Fate No More. To sem dobil na rdečem knjigu. Jaz sem si pod Dead Dildo Drome predstavljal v bistvu sodobno družbo, ne. To se pravi, je umetna, ne, dildo, je nek drom, ne. To se pravi, vsi nekam laufamo neki, pa je mrtva. Spell Jimmy Rogers on the lick
Mi v bistvu vse delamo sami. Damir, Dildo te samo ročno delati. Največ črpamo v bistvu iz socialne problematike, ne, kar je ful neznačilno za metal bende, ki ponovadi se grejo v neke viteze. Draga kamera, danes sem star 26 let in ni mi žal. Mogoče sem preveč zakresal, včasih, ampak danes čil sem ostal, ker jaz sem freestyler, dolg glavno. Meni je najlepš, ko drevesa začnejo umirati, ko listi padejo dol in takrat se jaz rodim. Zdaj,